prosim dr. Mihaela Lange iz... Ja, izvolite naprej. Prosim za vaš posedo. Sehr geehrter Herr Bevar, spoštovani gospod Bevar, spoštovana gospa Dött, spoštovana gospa Novak, spoštovani doktor Rude, spoštovani kolegi v duhu Unija Paka, spoštovane gospe in gospodje. Zelo me veseli, da vas lahko v imenu Fundacije Konrad Adenauer Stiftung prav prisrčno pozdravim v teh reprezentativnih prostorih Slovenskega državnega sveta in sicer na našem dogodku, ki nosi naslov Evropa prihodnosti med uspešnostjo in odgovornostjo. Kot vodja izpostave Fundacije Konrad Adenauer v Zagrebu se nekako lahko pogosto, sem lahko sicer pogosto v Ljubljani, in zato se zelo veselim, da sem danes po službeni poti spet ponovno tukaj v Sloveniji, v Ljubljani. Torej, zahvaljujem se pri vas, gospod dr. Rudl, in pri vašem Združenju krščanskih poslovnežev Slovenije, ki ste prijatelji Unija Paka Evropa, s pomočjo njihove podpore bomo namreč izpeljali današnji dogodek. Dovolite mi, da vsem tistim, ki še niste slišali ničesar o Fundaciji Konrad Adenauer Stiftung, da vam smem povedati, da je to nemško politično izobraževalna fundacija, ki se zelo močno nagiba in nekako snuje in deluje na osnovi krščanskih in katoliških vrednot Konrada Adenauera in tudi aktualna zvezna kanclerka Angela Merkel nas podpira, na splošno pa izvajamo najrazličnejše izobraževalne politične dogodke in še posebej na teh dogodkih podpiramo in nekako intenziviramo krščanske vrednote. Našim članom dajemo na voljo najrazličnejša davkoplačevalska sredstva za organiziranje in pripravo takšnih dogodkov, kot je današnji tukaj. Spoštovane gospe in gospodje, krščansko-demokratske stranke že desetletja močno sooblikujejo ne samo politiko številnih evropskih držav, temveč zlasti vplivajo na proces evropskega združevanja in sicer že od vsega začetka. Odločilno so vplivale na ta proces. Za Fundacijo Konrad Adenauer Stiftung, ki deluje od leta 1964 in sicer v imenu nekdanjega zvezdnega kanclerja Konrada Adenauerja, torej ta naša fundacija že od vsega začetka, pa tudi vse do danes, nekako deluje v podpori združevanja krščanskih, katoliških vrednot. In se zato tudi zavzema in je to njena zaveza. Zato mi je veliko čast in veselje, da lahko v našem krogu danes pozdravimo tudi vnuka Konrada Adenauera, gospoda Bernharda. Sicer pa se Fundacija Konrad Adenauer ne zauzema samo za spodbujanje pravičnosti, torej miru in pravičnih načel ter modelo socialnega tržnega gospodarstva, temveč pri veliki meri pripomogli tudi k intenzivaciji političnega dialoga med civilno družbo, gospodarskimi subjekti in socialno-političnimi nosilci. Prav vrednote, katere so vezane določene stranke, torej zlasti ljudske stranke na evropski ravni, so danes soočene za številnimi novimi izzivi. Zato je potrebno tem vsebinsko, programatično in strateško uspešno pomagati, da se bomo lahko s temi izzivi tudi uspešno spopadli. Tukaj so bistvenega pomena vrednote, tudi, da bomo lahko ohranili v prihodnji Evropi, pa ne samo ohranili,
wollen wir auch mit dieser Veranstaltung heute unserem Beitrag. Im Rahmen unserer heutigen Veranstaltung werden wir Ihnen nicht nur zwei bedeutende neue Publikationen vorstellen, sondern unsere besondere Aufmerksamkeit dem Thema Werte und Unternehmer. Und wir hoffen, dass diese Diskussion Einfluss nehmen wird auf die noch stärkere Verankerung christlich-demokratischer Werte auch in diesem Land. Dazu freuen wir uns natürlich ganz besonders Sie, sehr verehrte Frau Abgeordnete, als langjähriges Mitglied der CDU und des Deutschen Bundestages, als Vorsitzende in veseli me, da bo prišlo do zanimive izmenjave izkušenj med obema našima državama. Prepričan sem, da že z velikim pričakovanjem pričakujemo vaš referat in v tem smislu vam želim zanimive razprave, zanimiva predavanja in seveda izmenjavo mnenj o krščanskih vrednotah v evropski, na evropski ravni, pa zlasti v slovenski politiki. Ne?